V tem trenutku pa bom besedo kar predala. Imamo zajeten in zelo zanimiv programski sklop na temo vključenosti oseb s posebnimi potrebami v vseživljenjsko učenje in izobraževanje odraslih. In s tem besedo predajam Idi, izvoli. Začeli bomo z videoposnetkom, potem se bodo pa izmenjevali videoposnetki in pa živa Idina beseda, pa morda tudi vaša, ker seveda želimo eno interakcijo, tudi avtoric publikacije. Tako, pripravljeni smo, evo. Pozdravljeni v imenu Andragoškega društva Slovenije. Sem Mida Srebotnik, predsednica Andragoškega društva Slovenije in danes tudi v vlogi moderatorke današnjega dogodka. Sicer pa tudi sourednica posebne monografije, ki vam jo bomo predstavili v naslednji uri in pol. Na začetku bi se želela zahvaliti vodstvu in kolegom iz Andragoškega centra Slovenije, ki so nam velikodušno priskočili na pomoč pri pripravi in izvedbi današnjega dogodka. Prav tako ne bi bilo dela, ki vam ga danes predstavljamo, brez sodelovanja avtoric, strokovnjakin na različnih področjih dela z osebami s posebnimi potrebami, ki so svoje izkušnje in znanje zapisale v posameznih poglavjih. Spoznali jih boste kasneje pri predstavitvi posameznih tem monografije. Monografijo smo naslovili Izzivi inkluzije pri vseživljenjskem učenju in izobraževanju odraslih s posebnimi potrebami. Pri nastajanju tega kar obsežnega dela so bile za nas ustvarjalce ves čas zelo dragocene tudi spodbude, predlogi in pripombe obeh recenzentov, dr. Božidarja Opare in doktorice Mojce Kukanja Gabrijelčič, obema, na tem mestu še enkrat iskrena hvala. V Andragoškem društvu Slovenije smo se pred leti pričeli ukvarjati tudi s problemi izobraževanja odraslih posebnimi potrebami. Zakaj? Širjenjem paradigme inkluzivnega izobraževanja se je vedno bolj kazala potreba učiteljev, izobraževalcev, odraslih in drugih po znanjih, pristopih, vsebinah in vedenju o tem, kakšne prilagoditve in metode dela potrebujejo odrasli udeleženci s posebnimi potrebami, ki se tudi izobražujejo. Ugotovili smo, da je pri nas bolje poskrbljeno za inkluzijo otrok in mladine v redno izobraževanje, kot pa v izobraževanje odraslih. Tudi osebe s posebnimi potrebami se ne glede na to, ali so otroci, dijaki, študenti ali odrasli, vključujejo formalno in neformalno vseživljenjsko učenje in izobraževanje. Z učenjem in izobraževanjem jim omogočamo lažje vključevanje v družbo in kasneje kakovostno življenje in delo. Osebe s posebnimi potrebami se soočajo z različnimi ovirami in primankljaji, ki jim otežuje učenje, izobraževanje in usposabljanje. Prav zato pogosto potrebujejo posebne prilagoditve, dodatne vsebine, pripomočke, spodbude in vodenje tako na področju učenja in izobraževanja, kot tudi vsakdanjega življenja. Z avtoricami pričujoče monografije smo tako zaznali potrebo po dodatnih znanjih organizatorjev, izvajalcev, učiteljev in drugih, ki izvaja različne programe izobraževanja, usposabljanja, učenja. Prva, ki je začela razmišljati v tej smeri, je bila pred leti naša žal pokojna kolegica Alenka Golob, ki ji tudi posvečamo današnjo predstavitev. Katere skupine oseb so predstavljene v monografiji in kako smo zasnovali posamezna poglavja, zakaj smo se odločili za določen izbor tem, pa prosim, da pojasni sourednica monografije Maja Povše. V monografiji je predstavljenih 8 skupin oseb s posebnimi potrebami, ki se pogosto vključujejo v programe vseživljenjskega učenja in izobraževanja odraslih, vendar so mnogokrat prezrte oziroma prepogosto so socialno izključene. Zbrane poglavje monografije specifično obravnavajo odrasle osebe s pridobljenimi možganskimi okvarami ali poškodbami, osebe s specifičnimi učnimi težavami in osebe z motnjami pozornosti in ali hiperaktivnostjo. Poleg tega obravnavajo tudi osebe z gibalno oviranostjo, osebe z gluhoto in naglušnostjo, slepoto in slabovidnostjo, obravnavamo tudi osebe z gluhoslepoto, avtističnimi motnjami ter osebe z motnjami v duševnem razvoju, dodani pa sta tudi poglavji o učenju in izobraževanju odraslih ter o možganih.
Vsako poglavje predstavi posebnosti, značilnosti, prilagoditve ter pripomočke in spodbude, ki jih je dobro poznati in upoštevati pri usmerjanju, učenju ter izobraževanju odraslih s posebnimi potrebami. Poglavja bralca sprva seznanijo z nekaterimi znanstvenimi spoznanji, teoretičnimi izhodišči, prepoznavanjem in posebnostmi določene okvare oziroma motnje, ki jim sledijo primeri in priporočila za prilagajanje ravnanja, učenja in izobraževanja v posameznem poglavju predstavljene skupine odraslih oseb s posebnimi potrebami. Odrasle osebe s posebnimi potrebami se pojavljajo v vseh družbenih okoljih in v mnogih aktivnostih, skratka, živijo med nami. Zato je izrednega pomena, da ljudje, ki živijo in delajo z odraslimi s posebnimi potrebami, pridobijo osnovna znanja o tem, kako te osebe funkcionirajo, kaj potrebujejo, katera so njihova močna in šibka področja, kako komunicirati z njimi in podobno. Pri pridobivanju teh znanj jim lahko pomaga pričujoča monografija. Namreč osebe s posebnimi potrebami potrebujejo posebno podporno okolje, v katerem naj bi v največji možni meri razvile svoje potenciale za uspešno funkcioniranje v družbi. Le to funkcioniranje v družbi naj bi bilo vodilo za vse, ki se ukvarjajo z učenjem in poučevanjem odraslih oseb s posebnimi potrebami. Kot je že omenila Ida, sta recenzijo monografije opravila priznana profesorja Univerze na Primorskem pedagoške fakultete v Kopru, docent dr. Božidar Opara, ki je eden od ustanoviteljev podiplomske študijske smeri inkluzivna pedagogika na omenjeni fakulteti, in druga recenzentka je bila izredna profesorica dr. Mojca Kukana Gabrielčič, ki je specialistka za nadarjene, talentirane in dvojno izjemne oba pa sta za oddelka za pedagogiko in inkluzivno pedagogiko. Veseli bi bili, če bi bila danes lahko recenzenta z nami, pa ste zaradi drugih obveznosti, sta se zaradi drugih obveznosti upravičila. Njune pripombe in predlogi avtoricam so bili zelo dragoceni napotki in spobude pri nastajanju monografije. Kljub vsemu, da jih ni z nami in bi bilo bolje, če bi jim lahko prisluhnili v živo, bi vam rada prebrala, kaj sta zapisala monografiji na pot in to smo seveda na kratko objavili na zadnjih straneh monografije. Takole pravi dr. Božidar Opara. Pričujoča monografija prinaša v slovenski prostor izjemno koristne in uporabne informacije o posameznikih, ki so bili v preteklosti odrinjeni na rob družbe. Osebe s posebnimi potrebami bodo tudi s pomočjo monografije bolje sprejete in bolj vključene v družbeno okolje. Z monografijo se izjemno bogati področje, ki je bilo v tem pogledu podhranjeno. Veliko pomoč bo strokovnjakom različnih profilov, študentom in vsem, ki se bodo kakorkoli ukvarjali s temi vprašanji. Zato monografiji iskrena dobrodošlica. Dr. Mojca Kukanja Gabrielčič pa je takole zapisala. V slovenskem strokovnem prostoru obstaja velika vrzel med uresničevanjem temeljnih potreb in zahtev po inkluzivni paradigmi med populacijo otrok na eni strani in populacijo odraslih s posebnimi potrebami na drugi. Pričujoča hvale vredna monografija, specifično vsebino z področja posebnih potreb odraslih, zapolnjuje veliko strokovno vrzel ter povezuje različne ranljive skupine, raznovrstne izvajalce programov izobraževanja in skrbi za uveljavljanje koncepta inkluzije v povezavi vseživljenjskim učenjem. Slednja je še posebej pomembna z vidika opolnomočenja različnih strokovnih profilov, ki usposabljajo in izobražujejo odrasle osebe s posebnimi potrebami in so ustvarjajo možnosti za njihovo vseživljenjsko učenje, izobraževanje ter vključenost na vseh področjih delovanja. Preden predamo besedo avtoricam monografije, naj vas še jaz na kratko seznanim, kako smo si zamislili potek naše predstavitev. Predstavitev bo potekala v dveh sklopih. Vsaka avtorica bo na kratko predstavila svojo temo in ker je tem 10, bomo nekaj vmesnega časa namenili tudi razpravi, vašim vprašanjem avtoricam, če boste želeli mnenjem, komentarjem. Z nami sta tudi dva gosta, ki sta se ljubeznilo odzvala našemu vabilu in bosta delila svoje izkušnje osebe s posebnimi potrebami. Upamo, da nam boste z zanimanjem prisluhnili in delo, ki smo ga
mnogi doslej pogrešali, tudi naročili, kar vam bomo pa povedali, kako na koncu naše predstavitve. Gremo naprej. Inkluzija je ena največjih sprememb na področju vzgoje in izobraževanja v zadnjih 50 letih. Kaj inkluzija pomeni, bo pojasnila dr. Metka Novak, profesorica razrednega pouka z defektološko dokvalifikacijo, zaposlena v Centru za usposabljanje, delo in varstvo Dolfke Boštjančič Draga. Tam dela kot vodja institucionalnega varstva odraslih ter vseživljenjskega učenja in bivanja odraslih z motnjami v duševnem razvoju. Pojem inkluzija zajema zelo obsežno področje delovanja. Svoje korenine ima pravzaprav v nadgradnji specialno-pedagoškega poučevanja in se je nadalje razvijala tudi na druga področja izobraževanja in učenja. V izhodišču pa je glavni cilj pomagati osebam s funkcionalnimi težavami in motnjami, ki so potrebni te pomoči. Inkluzija je tako ena največjih sprememb na področju vzgoje in izobraževanja v zadnjih 50 letih. To pomeni, da vsi otroci spadajo v eno, skupno šolo. V posebne oblike pa samo za krajši čas oziroma daljši čas tedaj, kadar je to strokovno dokazano, da je to za otroka zares najboljša rešitev. O inkluzivnem izobraževanju govori tudi Konvencija Združenih narodov o pravicah invalidov. Na mednarodni konferenci v Ženevi v letu 2008 je med drugimi pomembnimi dokumenti sprejela tudi naslednjo definicijo. In sicer je ta naslednja. Inkluzivno izobraževanje je proces, katerega cilj je ponuditi kvalitetno izobraževanje za vse, ob upoštevanju različnosti in različnih potreb ter zmožnosti, nadalje različnih lastnosti ter različnih učnih pričakovanj udeležencev in sicer ob odpravljanju vseh oblik diskriminacije. Inkluzivno učenje in izobraževanje naj bo tako razumljeno kot navzočnost, participacija in uspešnost vseh vključenih, naj si bodo to učencev oziroma ostalih odraslih udeležencev. Inkluzija mora biti zato razumljena kot prisotnost in participacija ter uspešnost vseh vključenih. Tako je termin inkluzivna pedagogika odziv na novo inkluzivno kulturo in paradigmo. Ustvarja namreč inkluzivno učno okolje in obenem oblikuje prilagoditve in tudi strokovno pomoč, ki jo posameznik s posebnimi potrebami ciljem, da bi bil uspešen, nujno rabi. To nadalje pomeni, da v modelu inkluzije v primeru šolanja, izobraževanja in vseživljenjskega učenja vsi pripadajo skupni šoli oziroma skupnim programom in določeni učni skupini, ki so na splošno na voljo pri nas. Torej tudi osebe s posebnimi potrebami, za razliko od integracije, kjer se posamezniki s posebnimi potrebami učijo in izobražujejo v posebnem šolstvu oziroma posebnih oblikah programov in tudi od tod selektivno odhajajo v redni sistem. Ključni dejavniki, ki so pomembno povezani z razvojem inkluzije, so prav gotovo učitelji, starši, lokalna skupnost, šolske oblasti, načrtovalci in izvajalci programov v izobraževalnih institucijah, društvih, kjer je treba poudariti, da so starši, svojci pogosto še vedno veliki zagovorniki, poleg seveda zaposlenih in izobraževalcev, zagovorniki inkluzije. Sprašujemo se, kdaj pa je posameznik zares vključen v neko določeno okolje? To je takrat, ko ljudje v svojih stališčih in vrednotah odpravimo vse predsodke in dvome, vse ovire, diskriminacijo in nestrpnost. Ko se v določeni večji ali manjši skupnosti, ne glede na to, v katerem okolju smo, počutimo varni in vključeni, ter smo zadovoljni s podporo drugih. Takrat pomeni, da se inkluzija v praksi zares pravilno izvaja in jo določeno okolje pozna, podpira, mreži in vzdržuje med ljudmi v skupnosti. Ustvarjanje vključujočega okolja
ne bo pomagalo samo udeležencem, ki kažejo določene razlike v učnih sposobnostih. Temveč bo podprlo tudi druge udeležence, ki ne kažejo teh razlik, na način, da bodo bolj ozaveščeni, tudi bolj ustvarjalni, strpni in razumevajoči drug do drugega, ne samo v tisti dani učni situaciji, temveč tudi zunaj nje, v medosebnih družbenih odnosih. Zanimiva je izjava enega od znanih slovenskih režiserjev Matjaža Pograjca, ki je v letu 2017, ko je delal z osebami s posebnimi potrebami, rekel: "Ko spustiš osebe s posebnimi potrebami bliže k sebi, postaneš bližji tudi sam sebi." Slednje potrjujejo tudi naslednji z inkluzijo povezani slogani, kot so na primer: "Inkluzija se začne v glavah. Normalno je biti različen. Inkluzija temelji na priznavanju in spoštovanju različnosti." V inkluziji se ne deli ljudi po skupinah, kot na primer nadarjen s posebnimi potrebami, drugojezičen in tako naprej. Vsi so učenci, vsi so udeleženci in vsakdo je član skupnosti. Vsakdo ima namreč pravico, kot vsi drugi, biti udeležen in obravnavan. Inkluzija znotraj našega konteksta monografije pomeni vključevanje odraslih oseb s posebnimi potrebami v najrazličnejše programe učenja in izobraževanja, ki se jih udeležujejo tudi drugi učeči se. Pri čemer pa osebe s posebnimi potrebami, kot udeleženci, učenci, potrebujejo pomoč in svetovanje, spremljanje. Izobraževalci kot učitelji pa različne vrste znanja, učne metode, dela in pristope, ki so potrebni za poučevanje te ciljne skupine. Tako monografija pred vami zagovarja pomen enakopravnega vključevanja in sodelovanja vseh v naši družbi, ne glede na posebnosti, ki jih posameznik ima. V monografiji želimo prikazati, kakšno je stanje na tem področju v Sloveniji in kaj so nas naučile izkušnje in primeri dobrih praks, kako bi bili lahko pri uresničevanju inkluzivne družbe še bolj učinkoviti in kateri so principi podajanja znanja za njeno vzpostavitev in uspešen nadaljnji razvoj. V prvem poglavju monografije se nam je zdelo potrebno opredeliti nekatera osnovna izhodišča z področja andragogike oziroma izobraževanja odraslih. Kakšno je uspešno učenje in zakaj se odrasli učijo drugače? Še posebej pomembno pa, kako izobraževanje odraslih prilagoditi osebam s posebnimi potrebami. Avtorica tega poglavja je raziskovalka na Andragoškem centru Slovenije in predavateljica na oddelku za pedagogiko in andragogiko Filozofske fakultete v Ljubljani, docentka dr. Petra Javrh. Ja, v mojem prispevku so predstavljena ključna andragoška izhodišča, in sicer zato, da bi bolje razumeli odrasle osebe s posebnimi potrebami. Mislim, da je precej vemo o tem, kako delati z mlajšimi, torej z mladimi s posebnimi potrebami, precej manj pa je napisanega o tem, kako specialno delati z odraslimi osebami s posebnimi potrebami. Posebej se posvečamo seveda vprašanju ali pa definicije, kdo so odrasli s posebnimi potrebami in kako se vključujejo v izobraževanje odraslih. V prispevku so tudi navedeni empirični podatki iz naših raziskav. Poleg tega pa poudarjamo tudi pomen vseživljenjskega učenja pri odraslih osebah s posebnimi potrebami in zakaj bi moralo biti izobraževanje oziroma tudi učenje oziroma vključevanje v izobraževalne aktivnosti teh oseb posebej prilagojeno njihovim specifičnim potrebam. V tem prispevku je predstavljen tudi program Moj korak, ki smo ga razvili na Andragoškem centru Republike Slovenije in je eden od programov, ki je posebej dizajniran prav za odrasle osebe s posebnimi potrebami. Zaključila bi s tem, da res vabim k prebiranju tega prispevka, ker boste v njem našli v bistvu neka osnovna temeljna izhodišča, andragoška izhodišča, ki potem pomagajo razumeti tudi specifike
pri delu oseb, odraslih oseb s posebnimi potrebami. Funkcioniranje posameznika in s tem kakovost našega življenja sta povezana s primernim delovanjem živčnega sistema, katerega zelo pomemben del predstavljajo možgani. Več o tej temi izvemo od avtorice Maje Povše, višje fizioterapevtke in univerzitetne diplomirane andragoginje. Zaposlena je na Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Republike Slovenije Soča, kjer se ukvarja z osebami z nevrološko problematiko. Predstavila bi rada poglavje o možganih. Med vsemi živimi biti, ki živijo na Zemlji, je človek najinteligentnejše in najbolj razvito bitje. Imamo razum, zavedamo se sami sebe in drugih. Za vse to je odgovoren eden izmed najbolj zapletenih sistemov, kar izdeluje v nam znanem vesolju, to je živčni sistem za možgani. Sposobnosti in vse strano z delovanjem možganov daleč prekaše vsak računalnik, ki ga je izdelal človek. So edini organ, ki ga ni mogoče zamenjati. Kot je rekel že Hipokrat, v 5. stoletju pred našim štetjem bi se ljudje morali zavedati, da iz možganov in samo iz možganov izvirajo naši užitki, smeh in šale, pa tudi bridkosti, bolečine, bolesti in strahovi. Še posebno z njimi razmišljamo, vidimo, slišimo in razločujemo grdo od lepega, slabo od dobrega in prijetno od neprijetnega. Živčni sistem z možgani uravnava delovanje celotnega telesa. Skrbi za povezavo med zunanjim svetom in telesom, pa tudi za povezavo med različnimi organi. Informacije iz okolja in iz telesa samega nenehno prihajajo v živčevje, ki informacije ustrezno predela in na nje reagira. Na podlagi stalno prihajajočih informacij možgani pomnijo, se učijo in oblikujejo našo predstavo o sebi, o zunanjem svetu, o odnosu med nami in odnosu z okoljem. Kot pravi Sir Charles Sherrington, nevrofiziolog, Nobelovec, so človeški možgani začarane statve, na katerih milijoni hitrih čolničkov tkejo vzorce, ki izginevajo, vedno smiselni, a nikoli trajni, tako kot bi rimska cesta začenjala nekakšen kosmični ples. Ravno zato, ker sta funkcioniranje posameznika in s tem kakovost življenja, tudi življenje oseb s posebnimi potrebami, povezana s primernim delovanjem živčnega sistema, katerega pomemben del predstavlja možgani, je poglavje vključeno v pričujočo monografijo. V poglavju o možganih se boste seznanili z delovanjem možganov, z možnimi okvarami in s posledicami, ki so lahko prisotne pri osebah s posebnimi potrebami. Z namenom, da bi lažje prepoznavali primanjkljaje na področju občutkov in zaznav, gibanja, razumevanja, učenja in komunikacije, natančnejše razlage posledic možganskih okvar in poškodb, posledičnih prilagoditev ter pristopov k boljšemu funkcioniranju posameznika pa sledijo v naslednjih poglavjih, ki bodo tudi predstavljeni za menoj in predstavljajo posamezno skupino oseb s posebnimi potrebami. Želim, da vam bo znanje, posredovano v tej monografiji, olajšalo kakršnokoli obliko sodelovanja z osebami s posebnimi potrebami, pa ne bo to komunikacija, poučevanje, telesna dejavnost, osebna nega ali nekaj čisto drugega. Avtorica Maja Ogrin v tem poglavju predstavi nekaj najpogostejših pridobljenih možganskih okvar in poškodb ter njihovih posledic, ki vplivajo na zmožnost učenja. Maja Ogrin je specialistka klinične logopedije in defektologinja zaposlena na Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Republike Slovenije Soča. Povsem samoumevno se nam zdi, da lahko v vsakem trenutku pokličemo prijatelja, se pogovarjamo z družinskimi člani, preberemo časopis ali roman, napišemo SMS sporočilo, se podpišemo ali se naučimo tujega jezika. Vse te naše sposobnosti in zmožnosti nam omogočajo naši možgani. In vse se lahko v trenutku hitro spremeni, v primeru, da se nam zgodi možganska poškodba ali okvara. Pomislite, kako bi se počutili, če kar naenkrat ne bi mogli brati in pisati, slediti pogovoru v skupini prijateljev, se pogovarjati, si zapomniti pomembnih informacij ali zapeti najljubši napev.
Poglavje monografije z naslovom Osebe s pridobljeno možgansko poškodbo ali okvaro govori prav o tem, kako pridobljene možganske poškodbe in okvare ter njihove posledice vplivajo na zmožnost našega učenja, tistega formalnega in tistega vsakdanjega, neformalnega. V poglavju so predstavljene najpogostejše pridobljene možganske poškodbe, kot sta na primer kap in poškodba glave. Sledi opis tistih posledic teh poškodb, ki najbolj vplivajo na potek učenja in izobraževanja. Posebej so izpostavljene motnje na področju jezika in govora ter posledice, ki ovirajo branje in pisanje. Kot posledica poškodb so zelo pogosto prisotne motnje vida in vidnega zaznavanja, ki poleg branja in pisanja ovirajo tudi druga ročna opravila, orientacijo v prostoru in gibanje. V nadaljevanju so predstavljene oblike pomoči pri tovrstnih motnjah in pri pomočki, ki pomagajo premostiti oškodovane zmožnosti. Predstavljene so tudi oblike pomoči in prilagoditve pri nadaljevanju formalnega izobraževanja, vkolikor se oseba s pridobljeno možgansko poškodbo ali okvaro vrača v proces šolanja. Za konec naj vas povabim k branju celotne monografije in seveda tega poglavja. Predvsem tiste, ki se pri svojem delu srečujete z osebami, ki so utrpele pridobljeno možgansko poškodbo ali okvaro. Kajti poznavanje tega področja lahko tem osebam pomaga, da so v okolju bolje, hitreje, bolj ustrezno prepoznane in kljub svojim omejitvam dobro sprejete. Ob ustreznih prilagoditvah in podpori, pa tudi uspešne, tako na področju formalnega, kot tudi neformalnega učenja. Specifične učne težave so največji problem v času osnovnega in srednješolskega izobraževanja. Ostajajo pa nemalokrat problem tudi v odraslosti. O tem piše v svojem poglavju magister Alenka Zupančič-Danko, profesorica defektologije, zaposlena kot specialna pedagoginja na Svetovalnem centru za otroke in mladostnike ter starše v Mariboru. V naši knjigi, ki govori o izzivih inkluzije v času vseživljenjskega učenja, sem prispevala poglavje o osebah s specifičnimi učnimi težavami oziroma osebam s specifičnimi težavami pri branju, pisanju in računanju. Te težave so v širši javnosti že bolj poznane kot disleksija, težava pri branju, disgrafija, težava pri pisanju in diskalkulija, kot težava pri računanju. Ljudje s temi težavami na največ težav res naletijo v času šolanja. Toda v današnji visoko opismenjeni in digitalni kulturi, ki na vseh področjih razvija tudi vseživljenjsko učenje, ljudje z disleksijo, disgrafijo in diskalkulijo naletijo na veliko ovir tudi v odrasli dobi. Bodi si na delovnem mestu, v zasebnem življenju ali v želji po nadaljevanju izobraževanja. Zato v tem poglavju predstavljamo predvsem koristne in uporabne informacije, najprej o tem, kakšne so sploh značilnosti teh oseb, da se lahko posamezniki prepoznajo. Nato pa smo se usmerili predvsem v oblike pomoči, kako premagovati ovire, v prilagoditve in na močna področja teh oseb. V drugem delu mojega prispevka pa smo predstavili odrasle s hiperaktivnostjo in ali motnjo pozornostjo, ki so v širši javnosti poznani tudi kot hiperaktivci ali z angleškima kraticama ADHD oziroma ADD. Zakaj smo hiperaktivnost vključili k posebnim potrebam? Razlog je v tem, da kadar gre za tako izrazite težave na področju pozornosti in za tako izrazit namir, ki celo ovira vsakodnevno funkcioniranje, v času šolanja tak otrok pridobi status osebe s posebnimi potrebami. V odrasli dobi
so hiperaktivci lahko in so nam tudi najbolj poznani kot zelo uspešni ljudje. A v resničnosti v vsakdanjem življenju večine ljudi, tak človek lahko naleti na veliko ovir v nadaljevanju izobraževanja, pa tudi na delovnem mestu ali pa v zasebnem življenju. Lahko naleti tudi na nerazumevanje okolice. In tudi tukaj smo se usmerili predvsem v informacije, ki bi koristile čim širšemu krogu ljudi, ne glede na to, ali znake hiperaktivnosti prepoznate pri sebi ali se srečate z osebo s hiperaktivnostjo. Ko so pred leti Sašo Pavček, znano igralko, ki je tudi oseba z disleksijo, vprašali, kako se spopasti s to težavo, je odgovorila takole. Počasi, potrpežljivo in mehko. Nikakor ne s silo. In predvsem z veliko humorja in brez sramu. Disleksija je napaka in vrlina hkrati. Oboje je treba vzeti v zakup in kot sebi lastno, plemenito lastnost. Menim, da če bomo sledili tej njeni misli, bo uspešna inkluzija vseh ljudi s posebnimi potrebami, ne le tistih z disleksijo. Naj vam bo naša knjiga v pomoč in v podporo. Menadej. Prvi del današnje predstavitve naše monografije je za nami in sedaj bomo nekaj minut lahko namenili razpravi. Mogoče imate kakšno vprašanje, pričakujete kakšen odgovor, vse naše avtorice so prisotne, imate mogoče kakšno mnenje, komentar. Če želite postaviti vprašanje, vas prosimo, tako kot je rekla Zvonka, da če hočete, da, postavi, da vas vidimo, da vas opazimo, dvignete roko ali pa pritisnete simbol roke, tako da vas vidimo. Izvolite. Imamo kakšnega? Mogoče izdele... Imate kakšnega? Kakšnega vprašanja. Imate, mogoče izdele malo prehiter. Ne, pa Nataša Potočnik, direktorica Andragoškega centra Slovenije, izvolite. Ki se je končno uspela priključiti tudi s kamero. Me je iskreno sram. Naredila sem celo znanost in spraševala ljudi, kako ne pomagajo, pa sem pomotoma čisto mehansko izključila kamero na svojem zaslonu, tako da... Sem zdaj to rešila, se vam upravičujem. Bi pa rada nekaj povedala, da se mi najprej iskrene čestitke, ali ne vem, ne rečem za pogum, ali ne rečem za toliko železne volje, da ste pravzaprav kot društvo prepoznali pomen ukvarjanja oseb s posebnimi potrebami, odraslih s posebnimi potrebami in temu namenili monografijo. Seveda, moram biti kot direktorica tudi ponosna na svojo sodelovko, ki je pri tem sodelovala in z veseljem seveda smo ne privolili, ampak bili seveda sploh veseli vašega predloga, da to vključimo v forum, gospa Ida. Tako da vsem avtorjem iskrene čestitke. Prihajam iz okolja, ker je bilo to zelo močno področje za osnovno šolo, za odrasle pa seveda zanemarjeno. In upam, da je to prvi korak k temu, da uredimo status odraslih s posebnimi potrebami, za kar se vam iskreno zahvaljujem. Zagotovo bodo vprašanja, potem ko bomo to prebirali, se s tem konkretneje ukvarjali, kar vzniknila verjetno in odpirala nove in nove morda ovire, ki pa vidim, glede na to zasedbo strokovno, ne bi smelo biti težav, da jih ne bi rešili. Torej, to je res prvi korak k reševanju, sistemskem reševanju statusa oseb odraslih s posebnimi potrebami, njihovo vključevanje, vse izobraževanje in še enkrat torej tudi za nas, za naše strokovno delo kot Nacionalnega inštituta za izobraževanje odraslih, izredno pomembna monografija in izredno pomemben prvi korak. Hvala. Hvala, gospa direktorica. Vidimo, da imamo tam še eno vprašanje, ki se pojavlja.
Pozdravljeni, gospod Gabriela Kodrič je postavila vprašanje, da učitelji v osnovnih in srednjih šolah niso toliko seznanjeni, kaj pomenijo otroci s specifičnimi učnimi težavami in kaj pomenijo prilagoditve pri urah. Ali predvidevate kakšna predavanja po šolah? Ne vem, lahko jaz odgovorim, ampak ta monografija je pravzaprav namenjena vsem, tudi tistim, ki so na šolah, predvsem izobraževalcem. Tako da jaz mislim, da če bodo dobili to monografijo, da bodo lahko marsikaj, da jim bo velik pripomoček pri temu, da bodo lahko laže potem seveda prilagodili znanja učencem. Vemo, da manjkajo pravzaprav tudi izobraževanja na tem področju in mi v Andragoškem društvu Slovenije smo začeli pravzaprav, preden je nastala ta monografija, z usposabljanji. Imeli smo šest izobraževalnih modulov, kjer smo predstavili pravzaprav na kratko o tem, kar je zdaj zbrano v tej monografiji. In monografija je nastala ravno zaradi te potrebe, ker smo opazili, da enostavno manjka te literature in manjka izobraževanj na tem področju. Tako da ja, ideja je dobra in mislim, da bo ta monografija sprožila tudi ponovno potrebo po dodatnih usposabljanjih in izobraževanjih. Imamo še eno vprašanje, če bodo knjiga na voljo v knjigarnah. Zaenkrat tega nismo predvideli, bo pa na voljo, bomo na koncu tudi pokazali, kako jo lahko naročite na spletni strani Andragoškega društva Slovenije. Da vidimo še kakšno. A lahko Ida, jaz? Ja, izvolite. Jaz sem Joško Čuk. Zdravo. Gospod Čuk, me veseli. Ugotavljam, da je prihodnost žensk, ker sva tukaj le dva oziroma trije moški, da je kolega Svotošek, zdaj pa vidim, da se je še nekdo prijavil. Ampak sem pa presenečen nad tem uvodom, koliko vsebinskega, metodološkega znanja ste vključili v to monografijo. Ne? In zdi se mi zelo pomembno, da bi se te vsebine v družbi tudi izrazile. In se mi zdi zelo pomembno, razmisliti o diseminaciji tega vsebinskega in metodološkega znanja. Ne? Tam, kjer se jaz zdaj pojavljam, ne, tudi recimo na lokalni ravni, tukaj v Sežani, ko gledam, kako ljudje, ki so na nekih položajih odločanja vodilni, ne, koliko imajo tega upogleda v tako pomembno družbeno lepilo, ugotavljam, da je tega zelo malo. Ne? Kljub temu pogledajte, da imamo vrhunske strokovnjake na tem področju. Ne? To, kar ste vi danes naredili, pogledajte, tudi poznam tukaj malo v Italiji, pa Nemčijo, Avstrijo. Ne? To je svetovna špica. Poznam malo tudi vsebino Andragoškega centra, pa društev in tistih, ki se ukvarjate s temi, recimo, behavioralnimi znanostmi. Ne? Menim, bom še optimistično povedal, ker je v zadnjem času pravzaprav premalo tega področja bilo vključenega tudi v tisto realno operativno politiko, da bo prišlo do odboja, ker mora priti, pogledajte, to je efektivno povpraševanje, kot ekonomisti pravimo, v družbi potem. Ne? In zato sem vesel, da vam je uspelo tako kvalitetno monografijo pripraviti. Jaz bom to z velikim veseljem prebral, in tudi tam, kjer se pač nahajam, bom skušal te teme zastopati in jih razširjati. Še enkrat vsem čestitke in pa hvala
vsem, ki ste na tem dobrem projektu sodelovali. Hvala, gospod Čuk. Ja. Po mojem bo tudi vaša žena vesela monografije, ker vem, da se ukvarja tudi s temi problemi. Ja. Ne? Zdaj imamo pa še eno, gospa Tereza Križman Marcetič iz Kopra. Izvolite. Ja. Pozdravljeni. Jaz imam eno konkretno vprašanje, tako če je bila narejena kakšna raziskava, naprimer, kakšne so sploh potrebe in želje odraslih, po kakšnih izobraževanjih, kakšne teme, kakšne vsebine bi želeli spoznavati. Bom mogoče povprašala, če bi želela katera od prisotnih predavateljic odgovoriti na to vprašanje, mogoče ti, Petra. Drugače bom jaz odgovorila. Ja, mogoče Petra, bi res... izvoli. Hvala za besedo. Mogoče bi takole odgovorila. Če vas prav razumem, ste vprašala, če so bile narejene raziskave med osebami s posebnimi potrebami, kaj bi želele? Gospa Tereza, a ste to vprašala? Gospa Tereza? Dobro, mogoče... Zgubili smo jo, zgleda. Ja, mogoče se ne more takoj priključiti. V letu 2010-2011 smo na Dragoškem centru naredili kar zelo ekstenzivno evalvacijo pri izvajanju tega programa, ki sem ga jaz tudi v svojem članku ali prispevku omenjala, ne, se pravi za program Moj korak. In takrat smo prvič v bistvu prav raziskovalno se posvetili tudi osebam s posebnimi potrebami in smo v bistvu naredili pogovore z njimi, kolikor je bilo to mogoče, ker v vseh primerih seveda tudi to ni mogoče. Zdaj, ko ste to vprašanje postavili, bi jaz tako rekla. Jaz mislim, da je potrebno nasloviti na odločevalce, ki alocirajo denar, da bom čisto tako konkretna, v tej smeri, da bi se tukaj pa tudi naredila kakšna ekstenzivna terenska raziskava, kjer bi se v bistvu šlo pogledati bolj intenzivno, ker tista evalvacija, ki sem jo prej omenjala, leta 10 oziroma 11, ni bila tako zelo ekstenzivna, torej, da bi se šlo na teren in da bi se, ja, se strinjam kot raziskovalka, zmerom sem pristaš tega, da se dobi direktne podatke z terena, kaj pa ljudje pravijo, ljudje, ki se jih to tiče, kaj pravijo, kaj potrebujejo. Mislim, da je to zelo na mestu pripomba tisto, če mor bi jaz pozvala zdaj v tem trenutku, da vsi, ki se kakorkoli dotikamo tega področja, bi bilo dobro, da bi v bistvu, kako bi rekla, zdaj, ko bo monografija zaživela, mogoče izvajali ta pritisk, da se denar nameni za raziskovanje konkretno. Toliko mogoče z moje strani. Hvala, Petra. Takole, hvala za vsa vaša mnenja, komentarje, spodbude, ki ste jih napisali in predlagam, da nadaljujemo. Čaka nas še kar nekaj predstavitev. Avtorica dr. Erna Žgur se posveča v svoji temi osebam z gibalno oviranostjo, ki se v življenju srečujejo z različnimi omejitvami in izzivi, ki jih spodbujajo, da premagajo še tako velike ovire, tudi v izobraževanju. Docent dr. Žgurjeva je zaposlena na Pedagoški fakulteti Univerze v Ljubljani na oddelku za specialno in rehabilitacijsko pedagogiko. Je tudi specialistka nevrofizioterapevtka in RNO terapevtka. Poglavje o izobraževanju ter prilagajanju delovnega procesa je namenjeno osebam z gibalno oviranostjo. Kot tudi strokovnim delavcem, učiteljem, tudi mentorjem, lahko asistentom, ki so z njimi v vsakodnevnem stiku. Naše gibanje, lokomocija, uporaba ter izraba kretenj, gest je individualna zmožnost vsakega posameznika.
Gibanje je lahko lahkotno, dovršeno, tudi estetsko, za kar pa potrebujemo skladno delovanje centralno-živčnega sistema. Karkoli se nam dogodi v življenju, bodi si da pride do nesreče, nenadne bolezni, poškodbe ali se z določeno oviro rodimo, vse to vpliva na razvoj in dovršenost gibanja. Gibalna oviranost je lahko ena izmed najbolj vidnih, tudi prepoznana strani okolice. In kar je običajno očem vidno, je pogosto tudi pomembno za osebo samo ter njeno okolico. Osebe z gibalno oviranostjo se v svojem življenju srečujejo z različnimi omejitvami. Do vključevanja, pa dostopa, rabe ter izrabe pripomočkov, pomagal, pa tudi številnimi izzivi, ki jih spodbudijo, notranje motivirajo, da premagajo še tako nemogoče ovire. Zato poglavje poleg opredelitve stopnje gibalne oviranosti gradi predvsem na njihovih močnih področjih, njihovih izzivih ter zmožnostih, na katerih gradimo skupno obravnavo. Predstavljanje so vzgojno-izobraževalne in druge prilagoditve z področja delovnega procesa, kasneje lahko tudi zaposlitve. Zanje je pomembno, da so tekom izobraževanja ter kasneje tudi zaposlovanja deležni ustreznih prilagoditev, prostora, uporabe didaktičnih materialov, časovnega in tudi seveda izvedbenega prilagajanja, rabo ter izrabo strategij za razvoj ter vzdrževanje primerne telesne kot tudi mentalne zmožnosti. Naredimo jim to okolje čim bolj prijetno. Sedaj pa z veseljem predstavljam Špelo Sanabor, ki bo z nami delila svojo izkušnjo gibalno ovirane osebe na poti izobraževanja. Ja, dober dan, vsem skupaj sem Špela. Kot oseba z gibalno oviranostjo sem bila vključena v normativno osnovno šolsko izobraževanje. Torej, sem obiskovala normalno osnovno šolo kot moji vrstniki. Med tem izobraževanjem mi je pripadala spremljevalka. Cel učiteljski zbor me je sprejel zelo v redu. Tudi moji sošolci so me kot osebo na vozičku dojemali tako, kot so sami sebe. Potem po zaključeni osnovnošolski poti sem bila sprejeta na Škofijsko gimnazijo v Vipavi, kjer v bistvu so imeli celoten prostor prilagojen zame, tako kot tudi v osnovni šoli. Imeli so tudi dvigalo, no. Zelo dobro smo se razumeli s profesori, z mojimi sošolci ne tako zelo. Jaz včasih pravim, da mogoče je bilo za to krivo to težavno obdobje pubertete, ampak načeloma sem dobro shajala tudi z vsemi ocenami in z vsem, tako da glede tega, glede mojega učenja nisem imela nikakršnih problemov. Sem pa imela tako v osnovni šoli kot v srednji šoli dodatno učno pomoč pri predmetih matematike in fizike. Imela sem podaljšen čas pisanja testov in tudi povečane testne pole. Po zaključeni gimnaziji sem se odločila nekako, da me bo pot zapeljala v Ljubljano in na študij bibliotekarstva, informacijske znanosti in knjigarstva na Filozofski fakulteti. Tam sem prebivala sem v študentskem domu za časa študija in sem imela, kar se tiče izobraževanja na fakulteti, podaljšan čas pisanja izpitov, pa tudi podaljšan čas izposoje gradiva v knjižnici. Kakšnih drugih posebnih prilagoditev pa takrat nisem imela. Je res, da se v družbi velikokrat srečujem z ovirami še danes, pač ker niso vse ovire odstranjene. Ne. Tudi danes, ko sem prišla na to snemanje, smo se srečali s kar nekaj stopnicami in mi je bila za to potrebna pomoč, ker kot oseba z gibalno oviranostjo težje hodim.
Za daljše razdalje uporabljam tudi električni voziček in ravno danes se je izpostavil ta problem, pač kako električnega vozička enostavno ne moremo spraviti v neke stavbe, kjer so stopnice in kjer stavbe niso prilagojene. Pa mogoče bi izpostavila z profesor dr. Erno Žgur. Smo bile 2 leti nazaj približno na Nacionalnem inštitutu za javno zdravje kot predavateljce in tudi ta stavba ni prilagojena oziroma dostopna za osebe na invalidskih vozičkih. Sicer so mi pomagali vstopiti po svojih najboljših močeh, tako kot tudi danes tukaj na Andragoškem centru Slovenije, ampak še vseeno pač, če je oseba, ki je na vozičku rada samostojna, želi biti samostojna in je lahko samostojna, dejmo ji to omogočiti. Predvsem bi mogoče, če smem, izpostavila problem naših slovenskih železnic, ki pač niso dostopne za gibalno ovirane osebe oziroma nasploh ovirane osebe in mislim, da bi moglo biti to urejeno strani države. No. Verjamem, da če bomo opozarjali družbo vsakodnevno in tudi celostno, se pravi z nekimi utemeljenimi razlogi, da bomo pač daleč prišli, kar se inkluzije tiče, tako v izobraževanju, kot tudi v vsakodnevnem življenju, torej v družbi. Poznavanje in razumevanje oseb z naglušnostjo ali gluhoto nam bistveno olajša vzpostavljanje komunikacije in zmanjšuje socialne posledice. To še kako dobro ve avtorica tega poglavja, magister Petra Rezar, ki je učiteljica v Zavodu za gluhe in naglušne v Ljubljani in certificirana tolmačica znakovnega jezika. Naj v tem še dodamo, da se je med nastajem naše monografije zgodil velik razvojni premik, saj smo med redkimi državami znakovni jezik zapisali v ustavo. Na vsem svetu je približno 500 milijonov ljudi, ki so gluhi ali naglušni. Naj povem, da bodo leta 2050 okoli 900 milijonov ljudi, ki bodo imeli okvaro sluha, in da bo približno 50 milijonov ljudi naglušnih samo v Evropi, po vsem svetu pa približno 70 milijonov ljudi z okvaro sluha. Kaj je to naglušnost? Naglušnost je slabši sprejem zvoka, včasih se razvija postopoma, počasi, neopazno, do takrat, ko smo v stiski, ko se ne moremo vključevati v pogovor ali ne moremo slišati po telefonu pogovora in se ne moremo vključevati v družbo. Enako je pri gluhoti, saj ne morejo dobiti nič informacij iz okolice, če ta samo govori. Naglušnost merimo v decibelih. Od 16 do 90 decibelov je lažja oblika naglušnosti, nad 90 decibelov pa že govorimo o gluhoti. Gluhota in naglušnost imata različne izvore oziroma vzroke, večinoma, zdaj pa v zadnjem času še posebej, starejši dobijo poleg drugih težav v starosti tudi naglušnost. Za gluhoto pa lahko rečemo, da je to zelo raznolika skupnost ljudi. Imamo gluhe od rojstva in tiste, ki so oglušeli kasneje. Gluhi, ki so gluhi od rojstva, imajo običajno za prvi jezik znakovni jezik. Tisti, ki so pa pozneje izgubili sluh, imajo pa običajno še ohranjen jezik in uporabljajo tudi polškov usadek. Za naglušne obstaja pripomoček, aparat slušni,
Večina starejših ljudi to težko sprejme. Nimajo možnosti, da bi se naučili, kako aparat uporabljati, nastaviti. Za te kasneje oglušele je dobro, da se navadijo, naučijo na slušnih vajah tudi te uporabe. Vidimo, da veliko starih ljudi spi z aparatom, sploh ne vejo, kako ga uporabljati oziroma, da ga lahko ugasnejo. Mi oziroma okolica moramo biti razumevajoči, strpni, a žal ponavadi to ni tako. Naglušnost ali gluhota se lahko zgodi vsakemu človeku in potem mora s to oviro živeti dalje pri izobraževanju na delovnem mestu, sooča se z vprašanjem, kako naprej s to oviro. Gluhi se še zdaj soočajo z težavami, recimo ni pod napisom na televiziji, ni vedno kreten. Tudi pri izobraževanju, če imajo tolmača, seveda to poteka lažje. In znakovni jezik je enak kot vsi jeziki po svetu. V preteklosti je bil diskriminiran, veljal je za manj vrednega, ampak v bistvu to ni tako. To je enako razvit jezik kot govorni jezik. Zato je pomembno, da mi razumemo, sprejmemo naglušnost in gluhoto kot nekaj normalnega. Da sprejmemo to kot izziv in se temu prilagodimo in vsi bomo nekaj imeli od tega. Hvala. Učenje slepih in slabovidnih je izziv, saj zahteva polno angažiranost in inovativni pristop učenja. To je citat iz knjige Romana Brvarja. Veliko izkušenj in znanja o poučevanju in učenju slepih in slabovidnih ima avtorica prispevka o osebah s slabovidnostjo ali slepoto, pisateljica in tiflopedagoginja, izredna profesorica dr. Arsinija Kermavner. Ime mi je Vanja, stara sem 24 let in zaključujem študij na fakulteti. Večina mojih profesorjev razume, da imam zaradi tega, ker sem slepa od rojstva, nekatere posebnosti in jih upošteva. Vendar se v vsakem letniku najde kdo, ki pravi, da pa naj ostanem doma, če ne zmorem tempa. Nek profesor ni hotel nič slišati o prilagojenem podajanju snovi. Na izpitu je zahteval, da mu s prstom pokažem mesta, kjer so bile zapisane številke. Izpit sem delala trikrat in ga na koncu tudi naredila, za kar se moram zahvaliti le izjemni pomoči svojih sošolcev, ki so me 2 meseca trenirali in končno tudi strenirali. Na pamet sem se namreč naučila, na katerih mestih se nahajajo te nesrečne številke. In hvala moji trmi. Drugega profesora je motil moj pes vodič, ki je med predavanji smrčal. Zato me je poslal v zadnjo vrsto, odkudar pa sem zelo slabo slišala podajanje snovi. Zmorem, le prilagodite mi metode, pripomočke in postopke. Morda res včasih potrebujem malo več pomoči in truda z vaše strani, ampak saj nismo vsi super možje in super ženske. Vsakdo kdaj pa kdaj potrebuje roko v pomoč. Ne me pa pošilja domov med 4 stene, ker se lahko samo invalidsko upokojim in tako zares postanem invalid, ne pa mlada in sposobna, polnopravna članica družbe, kateri bi lahko prispevala svoje talente, ki jih je, verjemite, veliko. Prepričana sem, da če bi imeli vsi moji profesori več znanja o ljudeh z okvaro vida, bi bila tudi moja pot prav gotovo lažja. Ljudje z okvaro vida zmoremo. Med nami je med vsemi skupinami oseb s posebnimi potrebami presenetljivo največ fakultativno izobraženih ljudi. Louis Braille nas je z izumom pisave za slepe rešil temen nevednosti in nam omogočil dostop do domače in svetovne literature, družbenih omrežij, komunikacije s pomočjo računalnika, nemotenega upravljanja svojega dela in še dolgo bi lahko naštevala, kaj vse je mogoče narediti s prilagojeno tehnologijo. William Shakespeare je rekel, da je edina tema, ki obstaja, neznanje. Zato nam dajte možnost, da se dokažemo, da znamo, zmoremo. Zato pa morate tudi vi pokazati svojo pripravljenost in empatijo. Vanja je izmišljena oseba. Njeno zgodbo pa sem sestavila iz več resničnih, ki so mi jih zaupali moji nekdani učenci iz okvaro vida.
Verjamem, da izobraževalcu ni lahko, če dobi v svoj razred ali oddelek osebo s posebnimi potrebami, s katero ne ve, kako bi ravnal. Prisotni so zadrega, strah, predsodki. Monografija, ki jo predstavljamo, je namenjena opolnomočenju izobraževalcev, da bi postali zares suvereni pri poučevanju ljudi s posebnimi potrebami. K temu nas je še posebno zavezala Alenka Golob, ki je srčno želela pred svojo prezgodno smrtjo nekaj premakniti v smeri inkluzivne andragogike, ki do sedaj ni bila zastopana. Zahvaljujem se vsem, ki ste me sprejeli v ekipo. Pot je bila dolga, pa smo vseeno pri koncu. Zato naj končam s parafraziranjem Shakespearea. Edino zdravilo za strah zaradi nevednosti je znanje. In naša monografija ga bo prav gotovo ponudila v izobilju. Vabljeni, da vzamete to zdravilo, ki dokazano močno poveča sodelovanje, prijaznost in sočutje vsej družbi. Zagotovo brez stranskih učinkov. Z nami je glasbenik Aleksander Novak, ki kljub okvari vida živi polno življenje, igra kitaro, poje in ustvarja avtorsko glasbo. Pozdravljeni gospod Novak, hvala, ker ste se nam pridružili. Z vami se bo pogovorila vaša nekdanja učiteljica Aksinija Krmavner. Pozdravljen, Aleksander. Se slišimo? Gospod Novak, vklopite mikrofon. Upam, da bo šlo. Štima? Se slišimo? Ja. Bo? Se slišimo? Jaz slišim. Ja. Midva sva se spoznala, ja, tako. Nekaj vprašanj, ja, tako. Zdaj te bom jaz par stvari vprašala. Pozdrav vsem skupaj na tem srečanju. Midva z Aleksandrom bova klepetala nekaj minut. Moram povedati, da sva se midva spoznala v 5. razredu Zavoda za slepo in slabovidno mladino. In takrat se prav dobro spomnim, kako si občudoval svojega velikega brata, glasbenika Iztoka Izija. Na to pa si že kot najstnik opozoril nase ravno na njegovem prvencu Galeb. Potem je leta 2012 izšel tvoj prvi album Želel želela. Meni je bila takrat najbolj v ušesih ostala pesem Pentlja, ki si jo zapel skupaj z Aniko Horvat. Do danes zelo veliko pesmi, veliko nastopov, veliko intervjujev. V nekem pa si rekel tole, kar mi je bilo posebno všeč. Brez svoje hude slabovidnosti bi bil veliko siromašnejši. Aleksander, a bi mogoče pa vseeno kdo pomislil, da je ljudem z okvaro vida nadarjeno za glasbo kar podarjena? Je to res ali je potrebno tudi tebi veliko garati? In je to samo eden od številnih stereotipov, ki vladajo na tem področju? Jaz mislim, da v glasbi in vse posod je potrebno ogromnega angažiranja in sprotnega prilagajanja na situacijo, na ljudi, na tržišče, pravzaprav treba pa vedno izhajati sebe in moja pot, seveda čudujem vse poti, z katere sem danes to poslušal, ki so zelo, zelo posebne in težke, moja najbrž ni bila nič drugačna. Slabovidnost, slepota sama po sebi je problem, kot je vsaka hiba, in v bistvu ni nič podarjeno. Tudi da je boljši sluh, da so občutki lahko boljši. Mislim, da treba znotraj tega zelo raziskovati, biti pripravljen, vsakodnevno žrtvovati, da razvijaš ta čutila, ker vid tudi vemo, koliko pomeni. In bi verjetno bil res siromašnejši, če ne bi imel te izkušnje za sabo, kot najbrž vsi mi tukaj. Zato sem tudi kar nekaj pesmi posvetil ranljivejšim skupinam ljudi. Ja, seveda je poleg talenta prav gotovo potrebno ogromno dela, ni kar dano. Sigurno, da ja, 100%. Ni lahko, ampak na koncu, ko nam to nekaj uspe, smo pa toliko bolj zadovoljni,
In že potem, ko sem moral vstopiti, kot si na začetku omenila, v velike čevlje svojega brata, in v bistvu, ko vidiš, na koliko področjih se lahko ukvarja ena polno čuteča oseba in v bistvu ti, da nekako si nekako sparing partner v tem odnosu, v tej ljubezni, v tem in tudi v prepoznavanju ljudi na cesti, torej brat od brata ali Aleksander. Ne. Tudi to je bila ena moja težjih, mogoče poti v življenju izkušenj in tu sem, mislim, da nekako uspel, tako da smo nekako zdele, da smo zdele nekako v nekem enakopravnem odnosu tudi do ljudi in da pač kot skačejo Domen Cene in Peter Prevc, tudi glasbeniki lahko ustvarjajo vsak posebej svoje zgodbe. Nastopaš res veliko. Sodeloval si tudi na melodijah Sonca in morja s pesmijo Mesto rož, za katero si celo prejel nagrado Danila Kocijančiča za najbolj obetavnega avtorja. Ne? Ja. Pa slovenska popevka oziroma dnevi slovenske zabavne glasbe s pesmijo Dotik stare Ljubljane. Jaz imam pravzaprav občutek, da te ljubezen ves čas vodi. Čeprav sem prebrala, da si se pa vseeno vmes malce iskal, ampak nekaj si pa rekel, moja dekleta so moja luč, saj pišem lepše in bolj pozitivne tekste, vsa ta ljubezen mi dala ogromno energije. Moja dekleta so kdo? Moja dekleta so Ilarija, Betka in Sabina. V bistvu, tako po drugi plošči do dna, ki sem jim res posvetil slepim in slabovidnim in tudi vsem ostalim invalidov, hendikepiranim, v bistvu vedno sanjal v tem, se počutil del te zgodbe, da bom napisal nekoč neko himno, ki jo bodo vsi vzeli za svojo. Mislim, da je še nisem, ali pa sem jo, ampak moje, še nisem uspel spostaviti nekega skupnega jezika z nekom, da bi v bistvu pazil, da lahko to naredim. Sem potem se čisto posvetil te osebni zgodbi po tej plošči, sem šel na ulico, igral, spoznal ogromno ljudi, imel zaradi tega težave, tudi zaradi vida. Ljudje so si marsikaj mislili v mojih očeh, po moje, ampak tisti, ki so prepoznali glasbo in se s tem niso ukvarjali in so nekako začutili, da to pač nekaj prihaja od srca. Ne. In da tudi zato kar precej nerad nosim očala, ker v bistvu rad izpostavim svoje oči, ker to je del mene, to sem jaz. In sem tudi na ta način hčerko Metko, ki sem jo imel odprej in potem v tem iskanju samega sebe, na ulici praktično prepoznal punco življenja Sabino, s katero imamo tudi zdaj prekrasno hčerko Ilarijo. In to je nekako pot, ki me je vodila iz Obale, pa v Ljubljano, pa na Gorensko, so nastale pesmi Pot spominov, Kraljica vseh kraljic in vse zadnje. Ta zadnja, ki je prišla na Obalo iz Gorenske, Trenutek je vroč, klopil sem mlade fante, želim dati mladim priložnost v spotih in v ljubezen dotik, ki jo bomo kasneje videli, in v Trenutek je vroč, take ameriške majice, fantom, najstnikom, čim več te pozitivne energije, ker mislim, da je na vse zadnje poslanstvo glasbenika, pa če tudi težko na trenutek je, to sem se pa na Gorenskem naučil deliti veselje. Lepo. Več ali manj pa vseeno delaš sam, čeprav si zdaj kar omenil sodelovanje. Sodeluješ pa tudi z odličnimi glasbeniki, recimo Rudi Bučar, ampak omenil si pa tudi igranje na ulici. Kako samotno pa je to lahko? V bistvu si na ulici je bilo tako, da si precej sam. Igral sem vse posod, v Piranu, v Izoli, v Kopru, da ne zvem, na Štajerskem, v Ljubljani. Kjer je nastala tudi prelepa Dotik stare Ljubljane in video in ta popevka takrat. Ne. Je, pravim bi, kar moraš biti sam, moraš se, jaz igram samo svoje pesme. Ljudje danes pričakujejo, da ti igraš evergreene, tudi po barih se to pričakuje, zaradi tega imaš lahko tudi manj nastopov. Jaz pa sem vedno igral svojo kitaro, svoje pesmi. Veste, da v stari Ljubljani hodijo in Brazilci, in Portugalci, in, ampak marsikdo je prišel k meni, povedal, odkot je doma in da se čuti v tej glasbi eno sporočilo, da, kot, mislim, kot bi razumel besedo, besedilo. Mislim, da je to največ, kar lahko dosežeš. Seveda pa je treba priti, je 8 zvečer, je 9, je zima, je poletje. In kdaj potrebuješ eno roko, ampak verjetno mi je to naredilo močnejšega, da sem
iz vseh teh lokacij nekako prišel sam ali pa to pa tam kako roka, kaka pomoč. Tako da v bistvu sem tudi tam nahranil svojo glasbo, tudi hranim zdaj svoj tretji album, tudi dobil sem pozornost od ljudi, s katero sem potem dejansko posnel pesmi za melodije Morja in Sonca, slovensko popevko in tudi zdaj ostalo še nekaj za naprej. Tako da, ko bi rekel, vse je bilo prigarano, prisluženo, ni bilo nič podarjeno. Mislim, da ljudje damo, če prepoznamo, da je nekaj pristnega, dobrega in da je vsaj nekaj skritega talenta v ozadju. Ja. Drugi album do nas je, kot si že sam rekel, posvetil slepim in slabovidnim, da bi jim dvignil samo zavest. Tako, ampak ja. Jaz mislim, da si ti v tem trenutku visoko nad dnom, ne? Ustvarjaš, ja. Ljubiš, igraš. In preden se nekaj si že povedal na črti za naprej, ampak jaz bi ti pa vseeno rada povedala, da sem že ves čas tvoja fenica in da sem neizmerno ponosna, da sem te učila slovenščino v osnovni šoli, da so tvoja besedila lahko ponos našemu jeziku, zares. Morda še kakšno besedo za konec. Ja, potem tudi hvala tebi za osnovno šolo, ki nam veliko daje in je zelo pomembna za življenje, za učenje te slovenščine. Včasih v glasbi tudi kakšno pogovorno vsekam v besedilih, ne, zaradi ljudi, da kakšno stvar lažje razumejo, ampak se kar držim te slovenščine, ki se mi zdi zelo pomembna, razen če ne pišeš namenoma lokalno. Se pravi, tako da, kaj ne rečem, ja, pri plošči do dna sem lahko veliko dal, bil sem pa v najtežjem obdobju svojega življenja, to je sigurno, sem pa dal to Brajlovo pisavo, pustil sem nek pečat, ni mi žal, mogoče sem tam pustil 30 nekaj dnevnih počitnic v Kranjski gori finančno, če malce karikiram, ampak za neko lažjo predstavo, kakšni vložki so to, ampak od tu naprej se mi zdi, da nekako uspem vpeljati to družinsko življenje, vsakodnevna opravila in glasbo z roko v roki. In naj bo tako naprej in želim vsem vam, da uspete v življenju profilirati čim bolj samega sebe, seveda biti v skupnosti, v društvu, ampak zgodba vsakega izmed nas je zelo pomembna, ker smo kot takšni tudi močnejši za celoto. Hvala, Aksinja in hvala Aleksander, ti. Pogovor hvala. Zanimiv. Aleksander je res dober glasbenik in če z dobrimi besedili in melodijami, pozitivnimi, in če želite, se lahko priključite na YouTube in poslušate njegove pesmi. Gremo naprej. Hvala. Ali je možno, da človek ne vidi in ne sliši hkrati? Kaj pomeni biti gluho slep? In kako se soočate s to oviro in celo uspešno delovati v vsakdanjem življenju. Več o tem piše v svoji temi avtorica dr. Simona Gerenčar. Doktorirala je z področja gluhoslepote in je asistentka na Fakulteti za socialno delo ter ustanoviteljica Združenja Dlan, kjer se prizadevno ukvarjajo prav z gluhoslepimi. Vse skozi sem čutila, da nisem enakovredna ne slepim, ne gluhim, da nisem z njimi na isti ravni. Sama sebe sem skušala nekam postaviti. Samo za preživetje je šlo nič drugega, da preživim in da poskusim preživeti s tem, kar imam. Ne dam se. Gluhoslepi notranje sliši je notranje razsvetljen. Z zunanjimi očmi vas ne vidim, vendar vas doživljam notranje. To je tista luč, ki je včasih svetlejša, lepša kot zunanja. Bolj kot zunanja podoba je pomembno nekaj drugega. S temi mislimi, gospe Matičič, se začne poglavje osebe z gluhoslepoto. Pri osebah z gluhoslepoto govorimo o hkratni okvari sluha in vida, ki je tolikšna, da se okvarjena čutila ne morejo med seboj nadomeščati. Zato je pri osebah z gluhoslepoto posebej pomemben dotik, ki vstopa v ospredje. Gluhoslepota je samostojna invalidnost in kot tako jo je treba tudi razumeti. V samem poglavju nakažem na izjemno raznolikost gluhoslepote, posebej opredelim tudi značilnosti posameznih skupin oseb z gluhoslepoto,
s čimer želim prispevati k lažjemu razumevanju oseb z gluhoslepoto in dela z njimi. Pri ljudeh z gluhoslepoto največji izziv predstavlja prav uspešno sporazumevanje. Zato, da dosežemo temeljni cilj razumeti in biti razumljen. Prav zato sem v poglavju posebej se osredotočila na prilagoditve osebam z gluhoslepoto in ne nazadnje na vzpostavljanje osebnega stika ter sporazumevanja z osebami z gluhoslepoto. Pri ljudeh z gluhoslepoto je učinkovit le individualni pristop, najpogosteje v jeziku gluhoslepih, ki temelji na dotiku. Prav preseganje osebnega prostora pa od sogovornikov zahteva izjemno spoštljiv, iskren in predan odnos. Kje srečamo osebe z avtističnimi motnjami? Povsod in nikjer. Primanjkljaji mnogih ostanejo neprepoznani. O prepoznavanju in razumevanju avtizma, prilagoditvah pri izobraževanju, bo govorila avtorica teme Tina Rehberger, po izobrazbi univerzitetna diplomirana psihologinja z bogatim znanjem na področju diagnosticiranja in obravnave oseb z avtističnimi motnjami. Pozdravljeni tudi z moje strani. Kot rečeno, bom nekaj besed namenila kratki predstavitvi poglavja o odraslih osebah z avtističnimi motnjami. Avtistične motnje so poznane kot ene najpogostejših in najhitreje naraščajočih razvojno-nevroloških motenj, ki predstavljajo pomemben izziv pri vključevanju v vse segmente družbe, tudi pri vključevanju v različne oblike izobraževanja, tako formalne kot neformalne, priložnostne in skrbno načrtovane. Na področju izobraževanja smo v Sloveniji skrbno načrtovanimi sistemskimi spremembami skozi leta razmeroma dobro zasnovali šolanje osnovnošolskih otrok z avtističnimi motnjami, slabše šolanje mladostnikov, na odrasle z avtističnimi motnjami pa smo žal praktično povsem pozabili. Odrasle osebe z avtističnimi motnjami so v Sloveniji nasploh pogosto prezrte. Mora biti tudi zato, ker je dolgo veljalo, da je avtizem otroška motnja. Ker se zlasti v zadnjih nekaj letih zaradi novih spoznanj o plastičnosti otroških možganov intenzivno poudarja predvsem pomen zgodnje obravnave predšolskih otrok, malčkov, celo dojenčkov, to na nek način daje lažen občutek, da generacije mladostnikov in odraslih z avtističnimi motnjami šele prihajajo. V resnici pa so že davno tu, med nami in z nami, pogosto neprepoznani, brez ustrezne diagnoze, kar nam dodatno otežuje načrtovanje pomoči in prilagoditev. V poglavju so zato najprej pregledno predstavljene značilnosti, potrebe in položaj odraslih oseb z avtističnimi motnjami v Sloveniji, pri čemer se za namene te knjige tokrat osredotočamo na tiste osebe z avtističnimi motnjami, ki so dobro kognitivno opremljene. Šele kasneje v poglavju sledijo tudi konkretne usmeritve za delo z njimi. Posebno pozornost pri tem namenjamo opredelitvi njihovih močnih področij, pri čemer se poskušamo osvoboditi okov pojmovanja avtističnih motenj zgolj kot nezmožnosti ali primankljajev. Poleg nekaterih izjemnih talentov, s katerimi so nekatere osebe z avtističnimi motnjami pomembno zaznamovale sodobni svet, ne smemo spregledati tudi njihovega odličnega spomina, dobrega logičnega mišljenja, izrazitega smisla za podrobnosti, visoke tolerance do ponavljajočega se in rutinskega dela, njihovega specifičnega enciklopedičnega znanja, razmišljanja zunaj ustaljenih okvirjev in oblikovanja ustvarjalnih idej, iskrenosti in lojalnosti. Če dobro pomislimo, so to same izvrstne lastnosti, ki jih običajno vneto iščemo med svojimi učenci, študenti, zaposlenimi in uporabniki različnih storitev. Ob koncu bi vas rada toplo povabila k branju tako predstavljenega poglavja kot tudi celotne knjige, ki smo jo avtorice z vso skrbnostjo namenile izzivom inkluzije pri vseživljenjskem učenju in izobraževanju odraslih s posebnimi potrebami. Upam, da vam bo v pomoč in v veselje pri delu z njimi. Zadnjo temo v monografiji smo posvetili obravnavi oseb z motnjami v duševnem razvoju. Avtorice so dr. Metka Novak, Tatjana Popovič in Barbara Hegediš.
Vse tri so zaposlene v Centru za usposabljanje, delo in varstvo Dolfke Boštjančič Draga, Tatjana Popovič je direktorica Drage, Barbara Hegediš je ravnateljica tega zavoda in vse so specialistke, specialne pedagoginje z defektološko dokvalifikacijo. Prispevek predstavlja vsebine, ki bodo koristile vsem, ki se v procesu izobraževanja ali poklicnega dela srečujejo in ukvarjajo s posamezniki z motnjami v duševnem razvoju. Prispevek z naslovom Osebe z motnjami v duševnem razvoju smo tri avtorice zastavile zelo kompleksno, saj so tudi obravnava, pristop in učenje teh oseb zelo kompleksni. Vključujejo namreč vse težave in motnje, ki so bili že omenjeni v prejšnjih prispevkih. To pomeni, da so osebe z motnjami v duševnem razvoju poleg primarnih ovir, to se pomeni niže inteligenčne sposobnosti in na kognitivnem ter govornem področju, seveda srečujejo tudi z pridruženimi težavami in motnjami, kot so slabovidnost in slepota, naglušnost in gluhota in torej vse nadaljne težave, ki smo jih že omenili. Eden od pomembnih razlogov za sodelovanje in veliko angažiranost pri pripravi tega prispevka je tudi dejstvo, da v Sloveniji v tem trenutku ni sistemske rešitve za vse življenjsko učenje odraslih z motnjami v duševnem razvoju. Že mnogo let opozarjamo na prioritetno obravnavo problematike odraslih ljudi z motnjami v duševnem razvoju po 26. letu starosti, ko se jim status po zakonski osnovi po zaključku formalnega izobraževanja, to je posebnega programa vzgoje in izobraževanja, drastično spremeni. Predvsem bi želeli opozoriti na pomen nadaljnega, torej vseživljenjskega učenja, kjer odrasli z motnjami v duševnem razvoju po končanem formalnem šolanju zaradi različnih zakonskih in drugih ovir praktično nimajo možnosti vključevanja v različne programe učenja in izobraževanja za odrasle. Slednje je v glavni meri povezano s slabimi kadrovskimi normativi in pa odsotnostjo strokovne obravnave, torej učiteljev v omenjeni populaciji pri nas. Zato je treba vzpostaviti sistemsko mrežo strokovne podpore odraslim ljudem z motnjami v duševnem razvoju, kar pomeni spremeniti obstoječo sistemizacijo števila zaposlenih in zagotavljanje strokovnih delavcev učiteljev v ustanovah pri obravnavi odraslih oseb z motnjami v duševnem razvoju, ter spodbuditi skupno učenje vseh v povezovanju z organizacijami in društvi v lokalnem okolju. Ne bi spremenil tebe za svet, temveč bi spremenil svet zate. Ta trditev ena od mam na svetovnem spletu je uporabljena s prav posebnim razlogom. Potrjuje namreč sodobni koncept inkluzivnega pristopa do oseb z motnjami v duševnem razvoju. Glavno vodilo pri pisanju prispevka je bila prav usmerjenost v zagotavljanje pogojev v okolju za uspešno in učinkovito izvajanje učenja oseb z motnjami v duševnem razvoju. To pomeni občutljivo prepoznavanje funkcioniranja posameznikov, njihovih potreb in spodbujanje aktivnosti, za katere so motivirani. Pri tem so pomembni zlasti fleksibilnost, osebna naravnanost in angažiranost učitelja, iskanje novih idej, razpolaganje z ustreznim znanjem in sposobnost prilagajanja vsebin in metod dela v skladu s posameznikovimi zmožnostmi. Poleg osnovnih značilnosti funkcioniranja oseb z motnjami v duševnem razvoju, prispevek vključuje praktične napotke za učenje, določene posebnosti, ki so v pomoč učitelju, nadalje metode in pripomočke za čim bolj uspešno in učinkovito učenje, tudi s pomočjo sodobne tehnologije. Prispevek tako predstavlja vsebine, ki bodo koristile vsem, ki se v procesu izobraževanja, učenja, poklicnega dela in kariernega razvoja srečujejo in ukvarjajo s posamezniki z motnjami v duševnem razvoju. Imamo veliko primerov dobrih praks, ki potrjujejo, da odrasle osebe z motnjami v duševnem razvoju napredujejo vse povsod in se razvijajo v svojih sposobnostih na različnih področjih svojega delovanja, tako kot vsi ostali ljudje. Na določenih področjih, kjer so posebno motivirani, imajo še posebno velike sposobnosti in uspehe, kot na primer izreden spomin, praktične veščine, nadalje na področju umetnosti, glasbe, plesa.
predvsem pa jih zaznamuje tudi globok, čustven, iskren, zaupljiv in topel odnos do ljudi, s katerimi ustvarjajo trdno in varno navezo. Znotraj vseh 9 skupin oseb s posebnimi potrebami, naj omenim, da namreč veljajo te osebe za eno izmed najranljivejših skupin, prav zaradi njihove zaupljivosti in naivnosti, kar bi lahko privedlo do različnih oblik manipulacij in zlorab strani drugih. Kljub razlikam moramo vedeti, da se vsak posameznik razvija in lahko napreduje. Naj povzamem in poudarim naslednje. Kako bo posameznik uspešen in zadovoljen ter kako uspešno bo vključen okolje, je odvisno od tega, kako ga bo okolje razumelo in mu prilagodilo določene stvari na način, da se bo lahko izkazal. Slednje bomo izobraževalci uspešno opravili le, če se bomo tudi sami trudili za kar najboljšo vključitev manjšinskih skupin in sicer z zgledom, tako, da bomo posameznike z motnjami v duševnem razvoju vključevali v svojo učno in izobraževalno sredino, jih spodbujali in izpostavili rezultate s primeri dobrih praks ter s tem podprli in odprli pot nadaljnega razvoja. Tako, pravzaprav smo pri koncu, za razpravo je žal zmanjkalo časa, vendar bomo na vaša vprašanja, če jih boste še napisali, bodo odgovori na spletni strani, kjer jih boste lahko prebrali. Mi smo pravzaprav hoteli biti kratki in jedrnati, več pa boste seveda izvedeli, če boste monografijo tudi naročili. Upam, da smo vas na nek način prepričali o koristnosti tega dela. Hvala vsem, ki ste sodelovali in omogočili današnji dogodek. Še enkrat avtoricam, obema zanimivima gostoma, Špeli Sanabor in Aleksandru Novaku. Ob tej priliki se moram še posebej zahvaliti tudi lektorici Jani Kolarič in oblikovalcu monografije Jaku Krambergerju, ki sta imela z nami kar nekaj dela. Posebna zahvala še enkrat strokovni in tehnični podpori Andragoškega centra Slovenije. Poimensko se naj zahvalim Zvonki Pangerc, Pahernik, Darjanu Novaku, Franci Olajevcu in obema tolmačkama Veroniki Ciglar in Nataši Kordiš. Naj pokažem izvod naše monografije, upam, da vidite. Zelo je težka, tehta skoraj kilo, ker ima več kot 350 strani. Vendar jo žal so nam tiskari sporočili, da imajo težave in jo bodo lahko natisnili šele do konca meseca. Korona kriza je povzročila težavo tudi pri dobavi ustreznega papirja za tisk, ker želimo, da bi bil tisk kvaliteten. Zato smo vam zdaj pokazali samo vzorčni primer. Monografijo lahko naročite na naši spletni strani. Izpis upam, da se bo pojavil na ekranu. Ja, v četu. www.andragosko-društvo.si, kjer boste dobili vse podatke, našli tudi naročilnico. Za začetek bomo natisnili 300 izvodov monografije, cena pa bo za upoštevano poštnino 30 evrov. Sedaj pa se moramo posloviti. Poslavljamo se s pesmijo našega gosta Aleksandra Novaka, ki ne bi mogla imeti bolj simboličnega naslova. Ljubezen na dotik. Hvala, ker ste bili z nami. Dve mesti, med nama 1000 cest. Dve roki, stisnjeni v pest. Dve pisavi, plamen da gori. Dve zastavi in pot do ljudi. Obzorja več ne bo. Ljubezen
rutino. Dva ritma v objemu iste melodije, dve sonci v objemu energije, dve ptici letita v isto smer, tisoč pesmi na isti večer. In na dlani je široko nebo, in ko zdi se še, da obzorja več ne bo. Ljubezen na dotik, ljubezen na dotik, v glavi tisoč lepih slik, ljubezen na dotik. In na dlani je široko nebo, in ko zdi se že, da obzorja več ne bo. Tako, čas je za odmor, pravzaprav že 5 minut odmora oddelanega, tako rekoč, ampak bilo je vredno. Verjamem, da ste skupaj z mano navdušeni, ganjeni, pohvale dežujejo v klepetalnici, dobre želje, vprašanja, spodbude, kot je povedala Ida, na vprašanja bomo odgovorili in na spletni strani boste našli odzive. Vključenost, ja, to je bila tema tega prvega programskega sklopa. Vključenost ima veliko obrazov in danes smo obdelali enega, odrasli s posebnimi potrebami. Ampak tudi tukaj je bilo prikazanih veliko obrazov te oviranosti, tako da resnično kompleksna problematika predstavljena na čudovit način. Hvala vsem, ki ste pri tem sodelovali.